Glejte, študijski krožki so se začeli tam, kjer ni bilo nekih drugih možnosti pridobiti informacije in se skupaj povezati za nek razvojni napredek. To je bilo na severu, v Skandinaviji, v nekih obdobjih pa tudi pri nas. In ob osamosvojitvi Slovenije je bil ta model študijskega krožka iz severa prenešen in testiran v Sloveniji. Odlično se je obnesel, najprej zaradi demokratizacije, potrebe v tistem obdobju, kasneje pa je tak način učenja in pa sodelovanja za lokalni razvoj dobival nove in nove vloge. To ne pomeni, da so prejšnje vloge odmirale, so pa se nadgrajevale. Tako pravzaprav tudi danes še potrebujemo demokratizacijo, vloga študijskih krožkov pa postaja bistveno širša. Delno so to pobude za lokalni razvoj, ker učinki in rezultati krožkov ostajajo v lokalnem okolju, ne gre samo za pobude, ampak torej tudi kar konkreten lokalni razvoj. Hkrati gre za motiviranje ljudi za učenje. Namreč še danes mnogi, zlasti starejši, razumejo učenje kot nekaj šolskega, kot nekaj nadziranega. V resnici je pa učenje radovednost na paši, mi lahko rekli. Ne? Zato ljudje zelo radi pridejo v krožke. Zelo je pomembno, da država s proračunskimi sredstvi to omogoča. Žal ne povečuje teh sredstev enako, kot raste zanimanje. Hkrati pa se iz okvira šolskega ministrstva, kakorkoli je že poimenovano, zanimanje širi v nova področja. Recimo na Ministrstvu za okolje in prostor so v letu 2018 prepoznali vlogo in moč in pomen študijskih krožkov za povezavo z okoljem. Tudi sami smo bili presenečeni, kako veliko krožkov izhaja iz te prvobitne navezanosti na okolje, poznavanje lokalnega okolja, ki se v mestih izgublja. Od tod ta razstava in resnično upamo, da se bodo krožki lahko še bolj razvili v Sloveniji. Kaj prikazujete na tej razstavi tukaj v Tivoliju? Ja, v Tivoliju na razstavi slike preko 120 velikih slik in še dodatno približno 30 sličic na teh panojih prikazuje vsakdanje življenje študijskih krožkov. Zelo so različne. To kaže, da so krožki med seboj zelo različni. Seveda, ker so svobodni, da sami izberejo vsebino učenja, zahtevnost učenja, tudi lokacijo učenja, ker vse rezultira v eno zelo pestro množico, ki jo ni prav lahko koordinirati, rečemo. Ne. Andragoški center Slovenije to koordinira. Veseli smo, da tudi nam to uspeva in da na ta način pravzaprav povezujemo posameznika z državo. Namreč direktna zveza je težka. Andragoški center in pa študijski krožki so pa vmesni svet med posameznikom in neko oddaljeno državo, na katero smo včasih hudi ali pa smo do nje kritični. V študijskih krožkih pa imamo vso možnost, da se učimo, kako država deluje, da jo korigiramo, da ji dajemo pobude, da jo spremljamo in smo pravzaprav sami del države. Zato je ta vmesni svet zelo pomemben, učenje pa pravzaprav se življenjski proces, ki smo mu vsi izpostavljali. No, dobro je, če še poveva, da so te krožki nekako razpredeni po celi Sloveniji, ne? Ja, ja. Danes so prišli na razstavo tako iz Pirana, ki jih pozdravljam sedaj, ko gredo mimo nas, kot iz Murske Sobote, iz Lendave, v resnici, iz Koroške pa do Notranjske. Krožki zares potekajo po vsej Sloveniji. In prav današnja razstava izpostavlja pomen majhnih krajev. Veste, Slovenija ima prek 6000 krajev. Mi pa v medijih vedno slišimo o Ljubljani, Mariboru, Celju, Kopru. In na naši razstavi so zastopani tudi majhni kraji. Dvori, Primorje, recimo, Hudi kot, Koroške in manj znani majhni kraji. So pa raznovrstni te študijski krožki? Ja, izjemno raznovrstni. Torej, svoboda izbire seveda pokaže, kaj ljudi zares zanima. Zanimajo jih pa najrazličnejše stvari. To so lahko ročna dela, to je lahko fotografija,
to je lahko spoznavanje domačih imen v svojem kraju, spoznavanje domačih dialektov, ki so bili pred še nekaj desetletji pravzaprav še prepovedani. In ker so ravno ob glasbeni sliki in omogoča tudi, da ljudje pojejo, da ne poslušajo samo radija, televizije, osamljeni z obdani s tehniko, ampak se družijo in pojejo. Na sliki za nami je recimo tudi inštrument citre, na manjši sliki, nežen inštrument, alpski inštrument, pravzaprav precej prezrt v našem svetu, pa tako zelo naš, če gremo pogledat v preteklost. Še en podarek bi pri tem rekla. Na nekaterih slikah je prikazana vrhunska tehnologija. Na videz ne povezana s študijskimi krožki. V resnici pa potrjuje, da naša dediščina izhaja iz velikanske revščine. In ker je bilo ljudi sram revščine, so tudi dediščino pogosto opustili. Ta vrhunska, novejša tehnologija, domača, recimo pipistrel ali pa metron, pa kažejo, da naša dediščina skromnosti je še kako aktualna za prihodnost. Torej z našo razstavo in pa študijskimi krožki povezujemo preteklost s prihodnostjo in to po vsem slovenskem prostoru. No, letos se praznuje 25 let študijskih krožkov, pa kaže, da bodo še naprej. Upamo, da bodo še naprej. V zadnjem času jim država ni najbolj naklonjena. Zakonske opredelitve so dale prednost drugim stvarem. Prezrli nas pa niso in mi želimo poudariti, da obstajamo, da si želimo naslednjih 25 let, da ljudje so vredni, da se jih opazi, ne samo inštitucije, predvsem pa, da so izjemno ustvarjalni. In ta ustvarjalnost ob hkrati pestrosti je tisto, kar je naš prostor ohranilo naš in seveda si želimo, da bi tudi naprej ostal ustvarjalen, živahen in raznolik. No še povejva, dokdaj bo ta razstava odprta tukaj v Tivoliju v Ljubljani? Otvorjena je bila v izteku aprila. Ogledujemo si jo cel maj. Zaključila se bo v začetku junija, v prvem tednu junija. Ker pa so razstavljalci in avtori slik zainteresirani za te slike, jih bodo ponesli po vsej Sloveniji, tako da bo pravzaprav trajala in bo nadaljevala se z nami po vsej Sloveniji. Hvala lepa za ta pogovor, še vaše cenjeno ime in priimek ter funkcija. Dr. Nevenka Bogataj, na Andragoškem centru sem in koordiniram mrežo študijskih krožkov.